Dan. Si spet odpiral priponke neznane pošte. Ne. Kaj je zadaj z Jožetom? Udarili so ti v računalnik in tokrat ne zaradi tvojega nepremišljenega odpiranja priponk iz neznane pošte. Ampak kako? Naslednja, druga po vrsti možnost je Windowsov Remote Desktop. Seveda, program s pomočjo katerega dostopaš do računalnika iz drugih lokacij. Ja, kaj pa uporabniško ime in geslo? Zlobneš oziroma njegov algoritem to prepreko reši relativno preprosto. Skozi odprta vrata 3389 vidi, da ima tvoj IP dostop do oddaljenega dostopa RDP, potem pa začnejo ugibati uporabniško ime in geslo. In to na dva načina. S preprosto uporabo surove sile, manj verjetno, ali bolj verjetno z uporabo slovarja. Kakšnega slovarja? Dobro vprašanje. Tvoj IP mu pove, da si iz Slovenije. Zato uporabi slovar slovenskih imen. Začne seveda z najbolj popularnimi. Morda doda še eno črko za priimek in uporabniško ime narejeno. Za geslo pa imenu plus črki doda še 1, 2, 3 in bamf. Zlobnežev algoritem je v tvojem računalniku. Bo udaril v spletno banko ali te raje izsiljeval, niti ni važno. Važno je, da imaš ti močno geslo. Več o tem in še marsičem najdeš na varninainternetu.si. Ta video šerej, lajkej in v komentarjih označi prijatelja, prijateljico ali pa samo povej ozadje, česa te še zanima. Vidimo!